Dober večer. Podelili bomo Viktorja za življenjsko delo. Leta 1993, se pravi pred 20 leti, je takratni urednik Stopa Igor Savič napovedal, kako bomo živeli leta 2018. Med drugim je rekel tudi to, da bomo živeli v pametnih kuhinjah, da bodo računalniki postali naprave, ki bodo prijazne ljudem, in Cavazza bo dobil Viktorja za življenjsko delo. Poglejmo, kako daljnoviden je bil takratni urednik Stopa. Brez njega si slovenske igralske srenje ne moremo predstavljati. Markanten igralec in markanten človek. Življenje mu ni prizanašalo, on pa se je vztrajno upiral in nadaljeval po svoji poti. Vse svoje trpke izkušnje in lepa doživetja, vse boleče križe in nežne življenjske dotike, vso svojo bolečino in veselje, vse je, zavedno ali ne, utkal v svoje nastope in s tem dozorel v nepozabnega igralca. Ima talent, karizmo, izkušnje, predanost, neizčrpno energijo in pogum, da razgali svojo dušo. S tem nedvomno začara gledalce. Njegovi nastopi so pristno doživetje. Vsaka guba na njegovem obrazu govori svojo zgodbo. Vsako čustvo deluje resnično. Njegovi liki so meseni in občuteni. In o svoji več kot 40-letni karieri se je prelevil neštetokrat. Ustvarjal je domala v vseh slovenskih gledališčih in zaznamoval številne slovenske filme in serije. Omenimo jih le nekaj. Vdovstvo Karoline Žašler, Dekameron, To so gadi, Kormoran, Trinajstica, primer Felix Langus ali Kako ujeti svobodo, Herzog, Čamčatka, Naša krajevna skupnost, Kratki stiki, Morje v času mrka, Piran Pirano, Nahrani me z besedami. Svoje znanje je nesebično prenašal na mlajše generacije kot profesor za dramsko igro na AGRFT. Je prejemnik številnih nagrad, med njimi tudi Borštnikovega prstana. Še vedno je poln energije in neutrudno ustvarja. In še vedno zaznamuje naš igralski in širši prostor. Kot igralec in kot človek. Dame in gospodje, dobitnik Viktorja za življenjsko delo je Boris Cavazza. Poslušajte, zdaj bi jaz moral nekaj povedati, ne? Ampak ne bom nič povedal, ker vam kruli po želocih, najbolj, da greste vsi gor, ker natakari so že živčni. Hvala lepa in dober tek! Okej, ne nam še spizditi, še malo počakajte. Namreč nisva mogla pustiti, da bi bil Vidvalič štirikrat na odru, midva pa ne. Zato sva vletela še tretjič in pol bote počakali, da bova vletela še enkrat, da bomo vsaj zenačili. Popolnoma nepripravljena, tako kot vsi ostali voditelji. Torej, hvala vsem ostalim voditeljem. Da ste bili nepripravljeni. Hvala vam, da ste gledali Viktorja 2012, ampak zdaj je že leto 2013, zato sva pripravila serijo šal iz Twitterja, oziroma, med tem, ko se rolajo od spod odjavni napisi. Sploh jih nisva pripravila, ker brala jih bova tako sprot.
Vsi vozijo BMW-čke, samo Denis Audič, med tem lahko odhajate. Vsi so dali roko, samo Primož Petkovšek Petko. Vsi so bili pri ciganih, sam Boštjan Romih. Vsi, ki so bili na odru, imajo denar, samo Katarina Čas. Vsi so pisali črtice, samo Končar Roman. Vsi imajo v kopalkah kamenčke, samo Rosvita Pesek. Vsi grozijo za brezveze, samo Tadej Toš. In vsi, ko fetkajo, samo Boris Kavaca. Hvala lepa in čau. Lahko noč.